Sorry, I'm a bit rattled. Upstairs, just gone up to knock on the door, sorry. And I had a massive bang, sounded like a gunshot. Tale 911 klic je opravila soseda Nicolasa Prosperja, fanta, ki je ubil 3 člane svoje družine. Danes bomo govorili o enem najbolj bizarnih true crimeov, ker ta fant, Nicolas Prosper, je bil 18 let star, ki je to naredil, ampak on je bil tako moten. Take stvari boste danes slišali. Primer se sicer zgodil leta 2024, je pa zdaj pred nedavnim spet nekako bolj eksplodiral, bi rekla na TikToku, na Redditu, na forumih, na YouTubeu itd. Za nekaj časa vmes je majčkeno potihnil. Zakaj je ponovno vzplamtel ta primer? Zaradi tega, ker so ljudje podpisali peticijo, mislim, da je bilo prek 10,000 ljudi, ki so mogli ta primer poznati, spremljati in biti ogorčeni, da so podpisali, da je dobil premehno zaporno kazen. Ker ta fant, kakor ga bomo spoznavali, je bil pošast od pedofilije, oziroma ki se je definitivno rojevalo v njemu, do tega, da je bil ekstremen psihopat, popolnoma brez empatije. Stvari, ki jih je on naklepal v svoji sobi in kako je on brutalno umoril svojo družino in kaj je on potem naklepal, je bil množičen poboj, streljanje v šoli, stvar, ki je zdaj najbolj grozljivo aktualna, in to je bil njegov največji plan. Njegov plan je bil postati največji šolski strelec vseh časov. To je bil njegov plan. Preden gremo v najbolj grozljive teme, jaz sem nekaj dni nazaj rezervirala Amsterdam, konec maja, začetek junija. Ampak se je zgodila ena nora stvar. Prav tukaj vam bom dala screenshote, ki vidite, da s kolegom sva šla to rezervirati, sem jaz dobila ful cenej hotel. Zakaj, se vprašate? Jaz sem razmišljala, kaj je bilo, in pa sem dojela, bila sem toliko smart, da sem prej vklopila moj VPN Surfshark, ki je sponzor tega videa, in sem ga preklopila na Netherlands, na Nizozemsko, in zaradi tega sem jaz dobila toliko cenej. Velikokrat me sprašujete, a deluje, evo vam tukaj en dokaz, tudi jaz sem bila šokirana, da je bila taka razlika. In ja, res se probam navaditi, da ga imam vedno vključenega, ne vem zakaj sploh, daj še vedno pozabim, ker itak same pluse dobiš s tem. In sicer, prvič, varuje tvojo zasebnost med brskanjem, in jaz res ne vem, kaj je v tem času bolj pomembno, ker so naši podatki že povsod razpršeni. Drugič, ko imaš ti enkrat en račun, ga lahko uporabljaš na neomejeno napravah in na ta način tudi neomejeno ljudi, vsi tvoji bližnji. Tretjič, to vas vedno prepriča, ampak ja, odpira celotno bazo Netflix, filmov in serij. In četrtič, kot ste danes na začetku tegale videa videli, ja, omogočati tudi cenejše karte, cenejše vstopnice, cenejše hotele in podobno, torej za potovanja je fajn. Potem imaš pa vedno še možnost Surfshark One, Surfshark Alternative ID, ki ti pa v bistvu ustvari tako dodatno identiteto, s katero si pač čist nezaznaven. Tudi mail in vse dobiš in si tako en hekarček. Klikni v link v opisu in dob 4 dodatne mesece Surfsharka. Zdaj pa gremo naprej ta video in dajmo najprej govoriti majčkeno o Nicolasu, kdo je ta fant bil in zakaj je prišlo, kakšno je bilo to ozadje, da je on ratal ta pošast, katera je ratal. Rodil se je v Lutonu v Angliji in pač njegov življenjski cilj je bil, življenjska želja je bila, da bo postal naslednji največji masovni strelec oziroma mass shooter na svetu ever, najbolj znan. On je tiste druge to počel preučeval, oboževal, ves čas je to gledal, ampak ne od nekdaj. Njega bi sicer vsi opisali kot geeky otrok oziroma geeky mladostnika, tistega, ki je ves čas za računalnikom in ga noro zanima tehnologija in je to njegov glaven hobi. Baje v mlajših letih je še imel nekaj prijateljev, en tak ožji krog kolegov, ki se je potem, tako kot vsi ostali njegovi hobiji, preprost razdrobil, pač ni imel več nikogar. Začel je počenjati eno tako stvar, srhljivo, in se je tam od 14 leta naprej nenormalno veliko zapiral v svojo sobo. Res do mere, ko noben ne more tega pogledati in reči, da je normalno. V šoli so opazili čudno obnašanje in njegova mami je opazila čudno obnašanje. Zdaj pa, kdo je bila njegova družina? Živel je svojo mamo, Juliano Prosper, ki je bila stara 50 let, če se ne motim, času umora. Imel je tudi očeta, ampak kar sem jaz slišala o tem očetu, je, da je bil odsoten. Tudi slišala sem, da pogosto pri teh dinamikah, ko je oče odsoten, pride do teh največjih zlomov v moškem obnašanju in pogosto, ko ni očeta. Mislim, ne
pogosto, ampak velikokrat v teh scenarijih, ko pride do mass shootinga oziroma da sin postane zelo tak nevaren posameznik, pogosto ni prisotnega očeta in to je bil ta primer. Oče je živel nekje drugje in bajeni ne bi imeli stika. Imel je še brata Kyla, tak ful simpatičen fant, ki ne bi bil star v časih umorov 17 let in pa sestro Giselle, staro 10 let. Tukaj jih tudi vidite na sliki, drugače ful simpatični, ampak meni je bizarno, da je bila ta punčka stara 10 let. Meni zgleda ful starejša, ampak ja, bila je stara 10 let. Zdaj, ko govorim, da bi on zaprt svojo sobo in veliko časa preživel za računalnikom, je bilo to včasih tudi cele noči. In žal ni ostal samo na igrcah, čeprav je imel eno obsesijo z The Walking Dead karakterjem iz igrice in sicer punčko Clementine. Njemu osebno je bil ta lik en najbolj tako priljubljenih, mogoče zato, ker je bila punčka, mogoče zato, ker je fantaziral o tem, da bi kaj spolnega, seksualnega imel s to punčko, ne vem, ampak tudi, ko je njegova sestrica Giselle enkrat igrala to igrico in se je odločila, da bo to punčko ubila kot karakter, saj mislim, da je to možno, potrditi tisti, ki ste že igrali pač The Walking Dead igrico, in je on takrat pobesnel nad svojo sestrico. Mogoče ne navzven, ampak to stvar si je zapomnil zavedno, ker pač Clementine je bila njegova najljubša oseba, najljubši karakter ever. Imel je tudi Pinterest s 100 slikami od Clementine, od te dekalice. Ampak to je tip of the mountain, pač to, da je on v igrico igral in imel rad ta lik, je bilo najmanj. On se je zadrževal na vseh možnih webpagih s grozno pornografijo, z otroško pornografijo, s pedofilijo, na straneh, kjer je lahko videl umret ljudi, na dark webu, povsod, kjer je najmanj treba, je bil on najden. Do te mere, da so ga enkrat banali. Predstavljaj si, koliko može biti bizaren človek, da te enkrat zaradi komentarjev banajo iz ene take pornografske strani. Jaz ne vem, če bom tukaj mogoče pripela slike njegovih komentarjev, ker nekje sem jih zaznala, ampak to je bilo bizarno. Recimo, da je on videl majhnega otroka, ki je padel na nebotičniku dol, je rekel, da edin zvok, ki je bil proizveden, je bil od njegovih ritanc, ko so preletele na tla. Take najbolj bolane, bizarne stvari. Zdaj moramo vzeti v zakup, da je bil on na spektru avtizma, ne vemo zdaj koliko, verjetno precej. Definitivno ni bil zdrav posameznik, bil je psihopat itd. Tako da v tem primeru ne pričakovati od njega nobene empatije, nobenih čustev. Tega v tem primeru ne boste dobili, zaradi tega je to grozljivo, ker to je res pač posameznik bolan. Njega so tudi zanimala in je brskal po internetu spolnost s trupli. Verjetno ga je to zburjalo, pa posebej se je pogosto nagnil k mladim fantkom, otrokom in ga je pač tudi spolno z njimi zanimala. Ker se vidi, da je pač gledal tako pedofilijo. Kasneje potem se je videl, po brskalnikih, valjda njegova družina tega ni vedela, njegovi kolegi tega niso vedeli, ker pač ni imel kolegov itd. Njegova mami je opazila, da on ni okej, ampak je rečeno preprosto, da ni veliko ukrepala. Jo je pa skrbel, je videla, da nekaj ne štima. Poleg tega je tudi brskal in preučeval v detajle šolska streljanja. Med njimi je bil njegov in ga je še posebej fasciniral Adam Lanza. On je bil storilec pokola v Sandy Hooku. O njem je pač gledal dokumentarce in analiziral vsako njegovo podrobnost, vse, kar je on naredil. In on je potem to preučeval in vse to se je stopnjevalo do tega njegovega popolnega dneva, ko bo tudi on speljal ta zločin in bo postal največji mass shooter. Šele po aretaciji je bilo jasno, koliko je bil on v tem svetu. Namreč, imel je zapiske in sezname, kjer je natančno opisoval, kako bo vstopil v šolo, s katerim orožjem, kdo bodo žrtve, torej imel cel popis, koga hoče ubiti, koliko naj jih ubije, da bo uspel v narekovajih. Imel zelo tudi stroge cilje zase, da bo to veljalo da si zasluži naziv najboljšega šuterja ever. In jaz se ga predstavljam kot enega posameznika, ki se je v sobi počas gradil tako kaj ena bomba in čakal, da bo razstreljen. Imel je plan, da bo izpolnil svoj načrt ubiti 34 mladostnikov in tudi otrok, ker če jaz prav razumem, je imel plan iti v dve šoli, najprej med starejše otroke in potem še med mlajše otroke. On je toliko planiral to stvar, da se je na eni točki pretvarjal, da je oče od enega izmed otrok in je šel do teh šol in je prosil za urnike, zato da bo bolj na tekočem, kako urniki funkcionirajo in kdaj se mu najbolj splača priti, kakšne so pač ure menjave otrok in prihoda
itd. Zdaj gremo kar na jadro tega videa, sicer na zločin, ki ga je storil in ne morete si misliti, pač dejansko se je to zgodilo 13. septembra 2024. Ne samo, da je 13., bil je tudi petek 13. Razen tega, kaj se njemu pletlo po glavi in da je bil takrat že celo noč po konci, noben ne bi mogel zamisliti, kaj se bo zgodil na tej hišni številki 43 v Luton Townu, ki je bilo drugač ful skulirano mirno mestece in tako je Anglija, tam se spet ne dogaja tok, I guess. On se je pa zbudil z enim samim ciljem in sicer danes umre njegova družina in pa ogromno enih otrok in mladostnikov. In ja, imel je puško, tako ogromno, polavtomatsko. Jaz ne bom veliko puška govorila, ker ne vem, ampak moram pa omeniti en loophole. Če se sprašujete, kako je on dobil to pištolo. Je živel v enem takem območju, ker je to malo teže kot drugje, ampak je najdel loophole. Obstaja tam prodaja pištole tudi privat med sabo, si jo lahko prodaš, vse, kar rabiš, je policajski certifikat, da ti dokažeš, da imaš kao poročilo oziroma certifikat od policije, da ti lahko to kupiš in prodaš. In on je to valjda za šalo ponaredil. Če sem prav razumela, popravite mi, če kdo drug ve, je tako, da potem naknadno pride to policija preveriti ali pa moraš ti prijaviti v določenem času, da policija pač spet preveri. Ampak problem je ta loophole, da vmes, preden je to preverjeno, ta certifikat, ki ga je on itak ponaredil, ker je imel dosti časa, vmes ti pištolo imaš, noben te ne preverja in on več časa kot to ni rabo. On je pač rabo pištolo tistih par dni predtem, ki jo kupil, obstajajo tudi posnetki kamere, bil je vesel, šel je v lift, se odpeljal in tako. Vidi se, da je zadovoljen s tem, kako načrt poteka. Torej, petek 13. Nicholas Prosper se je zbudil že ob 4:30, verjetno je bil precej nahajpan in takrat zjutraj je brskal po nasilnih vsebinah, gledal je ekstremno animirano pornografijo in iskal zadnje informacije, ki bi mu pomagale obdelati njegov načrt. Njegov cilj torej je bil v 30 sekundah to jutro ubiti svojo družino. Bil prepričan, da bo vse šlo ful gladko, da se noben ne bo zbudil najbrž in da bo sam tup, I guess, in to je bil njegov plan. Pa še ena grozljiva stvar, ki jo je googlal, tale je res grozljiva. To noč je googlal, kakšen je občutek spolnosti s truplom in ljudje, oziroma tisti, ki so potem preiskovali te umore, so bili prepričani, da je razmišljal svojo sestro tudi posiliti, potem ko bo mrtva. Najprej se je zgodil test, shot. To je bil torej prvi strel to noč. Ker je bizarno, on prej v življenju ni streljal, ni znal streljati, ni treniral in je pač na tleh bil medvedek, tak navaden medvedek in on se je odločil, da bo najprej ustrelil tega medvedka, da pač vidi, če ima dober aim, če dobro strela, zadane. In ga je zadel in ta strel obviously je pač zbudil celo hišo, pa verjetno tudi sosede. Ampak najprej je zbudil njegovo mami. Juliana Prosper, njegova mama je takrat 50 let stara, je prišla iz sobe v hodnik in ga je zagledala, valjda s pištolo. In onadva sta se zelo dolgo časa ruvala in med sabo mučila, ker valjda takrat edini cilj Juliani je bil zaščititi svoja druga dva otroka. Mogoče tudi njega, valjda se je bil njen otrok, ampak verjetno ni bilo že jasno, da pač je Nicholas zmožen marsičesa glede na njegovo obnašanje. Skratka, Juliana se je ful močno branila, ker Nicholas, nisem omenila, imel tudi kuhinjski nož pri sebi in jo je tudi ekstremno močno porezal. Potem pa je tudi jo je dokončno ubil s strelom v glavo. Njeno truplo je ostalo pač na hodniku, je bila pa še ena bizarna stvar in sicer ob njenih nogah ne bi bila knjiga z naslovom How to Kill Your Family. To je knjiga od Belle Mackey, tak naslovma, in ta knjiga je bila pri njenih nogah. Pač prav bizarno in se mi zdi, ne vem, če je bilo potem potrjeno, ampak da je on to tja dal naknadno, ker bi bil preveč velik na ključje. Naslednja, ki je izgubila življenje, je bila Giselle, njegova sestrica. Ona je odprla vrata in prišla ven, ker je valjda slišala ta boj. Mislim, na tej točki, če mene vprašaš, so bili valjda vsi že budni in ona je poskušala bežati in on je najprej ustrelil, tako da je strel samo prešel gor njeno glavo, samo plazil jo je, ampak je bila še živa. Potem je stekla v dnevno sobo, poskušala se je skriti pod jedilno mizo, Nicholas jo je pa itak dohitel in potem jo je s puško ustrelil v obraz in ona je umrla na mestu. Kasneje bomo gledali en posnetek od Nicholasa, ki ga je dal na Facebook, v bistvu ta dan, malo zatem, in je govoril o tem, da bo njegova sestra toliko bolj nastradala in bo toliko bolj imela poškodovan obraz zaradi tega, ker je v igrici takrat, ko sem že omenila, ubila tisto Klementino, ki je bil njemu zelo ljub lik.
to ne bi bilo to njegovo maščevanje za Clementine. In kot sem tudi omenila, Giselle je po vsej verjetnosti planiral tudi potem spolno zlorabo, torej njeno truplo, ker njega je zanimala tako pedofilija kot tudi nekrofilija. Zadnji je bil njegov brat Kyle, ki se je pa tudi boril do zadnjega daha. Kyle je pa najprej zalaufal v kuhno, ker je že vedel, da se nekaj grozljivega dogaja in se je tudi oborožil, vzel je nož, ker je bila to edina stvar, ki jo je pač imel dejansko na razpolago. In se je tudi postavil ful pogumno pred Nicholasa, ampak nevertheless, pač Nicholas ga je ustrelil v prsni koš in ta strel mu je predrl pljuča, ampak Kyle še ni bil mrtev in se je ful dolg boril, ampak takrat mu je Nicholas z nožem zadev več kot 100 ran, medtem ko je preprost Kyle prosil za življenje. Zadnja stvar, ki se je zgodila, je bil pa spet strel v glavo. Zdaj potem jaz razumem, da je Kyle še najbolj najebal, je pa tudi na tej točki soseda slišala en tak godrnjanje, kot v bistvu so bili to verjetno zadnji zvoki od Kyla in potem še ta zvok pištole in potem pride tisti 911 klic, oziroma ne, v tem primeru ni 911, ampak je 999 v Angliji, pardon. In potem je tisti klic, ne. In policija je prišla, so prišli not in vse, kar so videli, je bila pač krvav masakr. Von po krvi, von po železu in to. Takrat Nicholasa več ni bilo. Zdaj gremo pa mečkam čez časovnico, kaj se je dogajalo, ob katerih urah in kaj se je potem zgodilo z Nicholasom. O približno 5 zjutraj so zaslišali ta ropotanje, kričanje in zvoke, kot nekdo stoka in potem je bil opravljen ta klic policiji. Klic policiji je bil zabeležen ob 5:29, torej v bistvu spet ne toliko hiter. Policija je prispela ob 5:50, vstopili oziroma vdrli v hišo so pa ob 8 minut čez 6. Nicholas medtem je bežal, on je zložil 33 nabojev v veliko torbo, ki jo je imel s sabo in je šel proti St. Joseph osnovni šoli, da bi pač imel naprej ta mass shooting pohod. Ampak šlo se je, da je bila noč in šola je bila tudi zaprta. Sprav tema, šola je zaprta in on se je dejansko nek po enem igrišču skrival v grmovju. Ful tako strahopetno, nagraužno, najslabš možen. Kaj se je potem še zgodilo? Ob 6:22 zjutraj je on objavil tale video. June 30th, my sister decided to make the only correct choices in episode 1 of season 1 of The Walking Dead games. And for that her face will be mutilated further than necessary. I also recall a video by Living Echoes on YouTube. Best of Lee and Clementine, definitive edition. It was a compilation. And he decided to kill Larry in front of Clementine. And then I later learned he decided to kill the St. John's in front of Clementine. I am the chosen one, chosen by Clementine. I am guided, as Christians are guided by Jesus Christ. To je ta crazy video, on ga objavil na Facebooku in se nanaša na Clementine in v tem videu tudi pove, zakaj bo sestro toliko bolj grdo ranil po obrazu, bla bla bla. Pač kar neki iskreno, tudi ko so kasneje gledali ta video in ga preučevali, nima veliko smisla. Tudi kdorkoli ga takrat videl na Facebooku, si po mojem mislil, pač, da je malo čorov ali pa da se zdaj bava, ampak se ni, pač vse, kar je govoril, resno mislil, čeprav ni logično, pač bil je res moten. Kaj se je še zgodilo medtem, ko se je skrival po grmovih? Torej, odvrgel je 2 telefona, ba je tudi zaradi tega, ker je hotel zaščititi svoje pedofilske kolege, ki so imeli med sabo te Reddit pogovore o teh stvareh. Objavil je tisti video, kot smo že rekli, in odvrgel je tudi njegovo pištolo. Pač plan mu ni šel po planu. Plan was not planning. Še ena stvar, ki bi jo izpostavila iz tega posnetka, ki smo ga pogledali, oblečen je tako full weird rumeno, to je tudi verjetno planiral in vse, kar so lahko povezali. S čim je to planiral, je mogoče Kill Bill film, kjer je Emma Thurman noter ful podobno oblečena. Ni potrjeno, ampak zgleda res podobno. Zdaj tako, predstavljajte se, da policija je že vdrla v njihovo krvavo hišo, istočasno iščejo storilca in patruljirajo z avtomobili gor in dol. On je pa na eni točki začel brezglavo lutati po ulicah. Pač ni se več skrival, odvrgel itak vse, kar je bilo in je začel hoditi gor pa dol. Pa krvav je bil po obrazu. In enkrat je šel policijski avto že mimo njega in sta unadva rekla tako, slutva, da tukaj nekaj smrdi, pač kri imel na faci, sam s sabo se je pogovarjal, pač ta tip je res čuden, mi da imamo občutek, da je to povezan med sabo. In potem ob 10:15 je Nicholas sam prestopil k policijskemu avtu in je rekel, hej, tukaj sem, jaz sem kriv, naredil sem nekaj zelo slabega,
prpnite me, zaklente me. Tudi od tega obstaja posnetek, razen tega, da se je on tudi malo smejal in zajbaval s policisti, je na začetku ves čas govoril it's not murder, it's not murder, it's not murder, pač kaj. Ko so njega preiskali, so našli več zanimivih stvari. Najprej, Word dokument z naslovom Plan A, Justice Project. V njem je natančno napisal svoje občutke, cilje, načrt napada na to šolo, koliko ljudi ubiti, katera so imena itd. Na njegovem laptopu je bilo več videov s šolskimi teh streljanji iz ZDA in ogromno teh člankov o school shooter kulturi in podobno. Kakšen je bil njegov search, verjetno ga niti ni brisal, ker mu je bilo itak vse na tej točki, ker je on je planiral, by the way, ubiti tudi sebe kot samomor, potem ko bo dovoljšno število otrok pobil. In njegov search je bil How many people can be killed with semi-automatic, koliko ljudi lahko ubijem po avtomatsko pištolo. UK most secure prisons, oziroma najbolj varni, najbolj zavarovani zapori v United Kingdom. How to be remembered forever, kako bi se me vedno spominjali. By the way, mi se ga bomo absolutno spominjali, ampak kot največji gnide na svetu. En izmed inšpektorjev je komentiral njegovo lastnino kot, ko smo pregledali njegove dokumente, smo imeli občutek, kot da beremo dnevnik vojaškega poveljnika pred napadom. Ok, gremo kar na sojenje, oziroma ko so ga prijeli. Kar se tiče dokazov, ne bom komplicirala, ker jih je bilo čez glavo dovolj. Dokazov je dovolj, da je on prijet, da ga obtožijo in da je kriv. Tle ni bila težava. Težava je bila mogoče, ko so ga prijeli in ko so ga prvo zasliševali, in mi škoda sploh ta video kazati, ker on dobesedno 10-15 minut odgovarja samo z no comment, non-stop. Nič ne zveš od njega, samo pač vprašanja slišiš. On skozi govori samo no comment na 3 sekunde in je brez veze. V bistvu isto kot je v tem filmu oziroma seriji na Netflixu Adolescence, ki so mu rekli, če nočeš govoriti brez odvetnika ali pa z odvetnikom, sam govori no comment in to je to. Kada se bo lahko še rešil pač pat. Njegov oče se tukaj pojavil. Raymond Prosper. Jaz ne vem, kje je on prej bil. Tukaj je prišel in on je sinu rekel I still love you, son, it's not your fault, ok? Če ne vem, kje je ta fotor bil, ni bil prisoten, je imel pa komentar, da pač ni kriv in da naj se ne sekira. Too late, daddy pač. Sojenje potem se je začelo konec oktobra 2024. Tožen je bil normalno trojnega umora, mama, sestra in brat. Poleg tega pa še načrtovanje terorističnega napada, to, da je imel v lasti valjda orožje in pa zaroto za množični pokol. Torej vse basically je bil obtožen, ker se pa ni mogoče toliko ujemali z njegovo kaznjo potem, ker najprej je dobil, mislim, da samo 34 let. Tudi to celo sojenje je bilo eno najbolj hladnih ever. Ni bilo solza pri njemu, ni bilo emocij, ni bilo obžalovanja, ni bilo nobenega čustva. Ker tudi ne vem, zakaj bi ga kdorkoli pričakoval. Kot sem rekla, če je posameznik brez čustev, brez empatije, da je psihopat, zakaj ljudje še vedno pričakujejo čustva? Pač njih. Ampak tak posameznik istočasno mislim, da ne more biti v taki meri popravljen, da bi bilo varno, da pride kar enkrat ven. Razen če bi bil, ne vem. En izmed psihiatrov je tudi izpostavil. Nicholas ni slišal glasov, ni imel blodnav, bil je pač psihološko stabilen, torej ni bil nikakor moten, ni imel nekih bolezni, bil je samo totalno pokvarjen. On je namerno se odločil vse, kar bo naredil, da bo naredil in planiral to dolgo obdobje in ni odstopal od tega. Vse je bilo pač sound z njegove strani. Zadnja informacija je, če se ne motim, da je dobil 49 let brez možnosti pogojnega izpusta. Se mi pa zdi, da potem februarja 2025 so želeli s tistimi 10.000 podpisi iztržati še več, v smislu, da bo ziher, da ne bo nikdar več prišel ven iz zapora, torej da ima dosmrtno kazen. Tako da, danes je zaprt. Nicholas Prosper danes sedi v enem najbolj strogo varovanih britanskih zaporov, kar je tudi googlal. Brez interneta je, hvala Bogu, brez stika z javnostjo. Brez možnosti, da bi še kdaj izpeljal to svojo misijo, kar je lepo slišati, ker tak posameznik je najbolj srhljivih posameznikov ever. Se pa poraja tle vprašanje, kaj bi bilo, če se takrat mami ne bi zbudila, kaj bi bilo, če bi on res v 30 sekundah ubil družino, valjda bi šel na pohod naprej, valjda bi prišel do šole, bog ve, koliko bi jih ubil, mogoče bi postal ta največji mass shooter, ne vemo. Skratka, kaj če. Še bolj bizarno mi je, zakaj še vedno tam obstaja ta loophole, pa v Ameriki še hujš, ampak tukaj v Angliji ta loophole, da je tak mulc prišel z enim fake certifikatom do take pištole.
pač take stvari v prvi vrsti bi se mogle začeti reševati, pa odnosi, pa starši prisotni itd. Ampak ja. Povejte vi, kaj mislite, komentirajte, ker ta je res en najbolj žalostnih primerov. In še enkrat, da ne pozabim, če te mika Surfshark in totalna varnost na spletu in cela Netflix baza in vse to, klikni link v opisu za 4 dodatne mesece Surfsharka. In ja, to je to za danes z moje strani. Pridni bote, radi se imejte, se verjetno gledamo naslednji petek. Elijana mama vas rada, aj čau!